Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Posnetek, ki ga boste slišali, je nastal to soboto v Svečini, kjer je potekal še en tradicionalni praznik pomladi oziroma dan odprtih kleti. Tako sem ta trenutek v Svečini, natančneje pred prvo kletjo. Ne bom povedal na tem prazniku pomladi, kateri vinogradnik je, da ne bo prišlo do zamere, ne, na zadnje kleti je 19. Kako poteka sistem, ta je seveda utečen za 15 evrov, vsak posameznik dobi tako imenovani svečinski kozarec, ki na to kupcu omogoča oziroma pravzaprav odpre sode v vseh kleteh, če seveda zdrži posameznik vseh 19, pa malo poprašal, kako so kaj ljudje zadovoljni. Dobar dan, pardon, gospod, reporter Milan, radio. Ja. Pozdravljeni, kak ste kaj zadovoljni danes tu? Ja, zdaj sem prišel. A prišli ste, niste še probali? No, enka, ne. Prva klet, ja. Ja, prva dočka, tako se radi. Niste še probali, kak je vino? Ja, sva sem probal, tretji glas pijem. In? Ja, kaj, in kupi, si se niješ glaža, pred najstelo, daj. Kaj seš mi klub notno mako ti, ali kaj naj, me sprašuj, za vino se ne sprašuje, kako je, vsak mora sam, vsak ima svoje, tudi brbončice. Kaj si blesal, kaj si? Pa redno prihajate. Renske, kaj redno? Sem na praznik. Če pa je to enkrat letno, kam redno prihaja? Na ta praznik. Ja, sigurno, da vem, kak je vino, pa to ne, ker to mi moramo vedeti, ne. A ste vinogradnik tudi sami? Ja, nisem, ne, potrošnik, ne. To je cela ulica, vsaki drugi dan pri meni. Moč vedeti, da letno 800 litrov je pri meni, ne. Letoš, ko tako hitro toplo bilo, mislim, da smo blizu tavžnike, že, ne. Jaz to poberem, pa pol dobro vino in moram zdaj tu probavati, ne. Joža, kaj ti čakaš? Kaj čakaš? Kaj gremo na drugo točko? Drugo točko, vzami tam kanister, pa na fila renskega, no. Pa kaj se da ne, se zabavaj, če smo kozarc dobili, ne, smeš nalivati, no. Vzami kanister, pa natočiti, pravim, kaj veš, kaj bo v drugi kleti? Kaj veš, kaj se zgodi? Kaj si zmešan, ti 15 sma dala. To treba se zaj osigurat. Pa dobro, kako sma krenila prva točka, pa z avtom smo? Ja, valjda sma z avtom, nema ki se večine peš hodila. Kaj ti ko po hodnik zgledam, pravim, ti na fila je kanister v avto trpaj, to noter. Nema z minusom končala, ne? Pa ne vem, če lahko tak, v bistvu. Lahko, veš kaj lahko. Lahko ti daš za avionsko karto 750, lahko pa 150. Ne, lahko, tak je te lahko. Kake veze ima to zdaj? Ja, tak je, da ima, da smo mi 15 dala vsak, ne? Lahko pa ne mi nič dala pa pila, dala smo pa 15, ne? Puno ceno smo dala in zdaj sem osigurala, mi dva, ne? No, ampak dobili ste recimo kozarec, 19 kletiče, vsaki samo deci spijete, to že skoraj 2 litra, to pa je kar, ne, ugodno. Kaj mi, da sem jaz zdaj soboto šel doma, da 2 litra sem spival, ne? Lepo te prosim. Se pa mi drugo ne omogočijo, nikjer ne piše. V avto nesi, Joža. V avto nesi, pa tam vi imeno plastiko, vzami za drugo klet, podavno rak si, tak daj. Ne? Kak se naj 5 litrski kanister podavno rak, dam, ja, kaj si... Ja, sem jaz rekel, da imam grbavca, zram nehaj, ker ne morma z minusom, mi te razumeš, morma probat vina, pa kak, zakaj mi popuščaš? Drugo leto grem z babo, reči. I kam boš že z babo, hodat će te pustila? Tvojo smislo. E, čuj, malo sem še s tabo družo, pa niti z njo več neš mogu id. Daj, terpaj, noter, kad niste nas mi oči, tu gremo, ti pa tu, premakni se. Kaj boš dal 15, ko ti? Ja, pa zakaj bi jaz dal, pa Nemče ste vi razumeli? Pa daj nama, da vam jaz dva glaža obečena, da zvonim tu. Kaj daj, kaj sem razumel, sva sem razumel, gremo dalje, dvojka. Dobro, hvala lepa, drage dame in gospod, da se vse pozabite, resnica ni penica, pa vendar mar si komu smrdi. Halo, vi, gospod, vi, a kam s totim kanistrom? Halo! Kaj, ne, jaz ne nisem, to imam... Lej, galopova, tus, baraba, da te sram ni za 15 eroš kanistre noso. Pa kaj si, krumpak Joža, vsega poznam z mesta, Pokrište policijo.